Pozdravljeni, sem dr. Boris Onišak, specialist otorinolaringolog. V estetiki Nobilis skrbim za lepotne posege na obrazu in vratu ter otorinolaringologijo. Pri smrčanju ne gre samo za zvočni fenomen, ki moti našega partnerja, ampak tudi gre za motnje dihanja, kar lahko vpliva na našo osebno zdravje v smislu zvišanja krvnega pritiska, zvišanja sladkorja, nočne injekcije, zvišanega holesterola ter lahko tudi spolnih disfunkcij. Torej govorimo o apnejah, motnjah dihanja in nekatere med spanjem lahko zadržijo dih tudi do 1 minuto. In lahko si zamislimo, da se potopimo pod vodo za 1 minuto in s kako silo pridemo potem na površino, da zopet zajamemo zrak. Smrčanje se mora odpravljati ravno zaradi teh težav. V zadnjem času se v medicini daje predvsem poudarek na te motnje dihanja, bolj kot pa na samo fizično smrčanje kot neki zvočni fenomen. Sam poseg se lahko dela ali kot ambulantni poseg ali kot splošna anestezija. Odvisno je seveda od analize spanja, katero pacienti opravijo v domači postelji, ko dobijo določene senzorje na svoje telo, gredo spat, zjutraj se posnetek analizira in se vidi, kako v katerih položajih so pacienti smrčali, kdaj so prenehali dihanje. Preko analize spanja mi ugotovimo, a gre za periferno, torej zunanje dejavnik motnje dihanja ali gre za notranji dejavnik v smislu možganov. Zato se tudi po analizi spanja opravi orolni pregled za zunanje vplive motenj dihanja. Potem imamo internista pulmologa, kateri je odgovoren za notranje vplive motenj dihanja in imamo še po potrebi ortodonta, vkolikor gre za nepravilen ugriz oziroma kratko čeljust in zaradi tega nekako težave v smislu, da je jezik nekoliko bolj pomaknjen nazad in je potrebno narediti posebno zobno opornico, da se potegne spodnja čeljust bolj naprej med spanjem. Za manjše težave lahko naredimo posege v lokalni anesteziji kot ambulantni poseg, kjer z laserjem zatrdimo samo mehko nebo, tako da postane nekoliko krajše in bolj čvrsto in zaradi tega je težav manj. Vkolikor so same klinične težave bolj izražene, potem moramo narediti operativni poseg, kateri se izvaja v splošni anesteziji. Sam poseg traja približno 30 minut, sama pooperativna bolečina pa približno enaka same angine.